Če ste ti tisti, ki poskušajo shujšati na način, da se več gibajo in manj jejo, potem le pozorno prisluhni in izvedel boš, zakaj je tak način treninga neučinkovit. Naj samo na hitro ponovim, kar sem že povedal v prejšnjem videu. Torej, da bi izgubili 1 kilogram maščobe, bi morali teči kar 13 ur. Za 1 uro vsakodnevnega teka bi tako v enem mesecu izgubili samo dobre 2 kilograma maščobe in to za 30 ur dela. Svojim trenirancem zato raje dajem izvajati različne vrste metaboličnih treningov oziroma, kot sem jih sam poimenoval, diaboličnih treningov. S tem treningom poskrbim, da nadaljuje z maksimalnim kurjenjem maščobe še dolgo po končanem treningu. Torej, ko metabolični oziroma diabolični trening naredijo dovolj intenzivno, še kar 24 do 48 ur po samem treningu, kurijo maščobne obloge in to v mirovanju. Ok, ampak verjetno se sliši predobro, da bilo res. Nisem rekel, da je ta trening lahek, zato tudi ime diabolični. Mišice med treningom pečejo, iz mojih treningov teče. Toda ta trening je sicer res naporen, a pokuri ogromno kalorij. Tako med samim treningom, kot tudi v urah in dnevih po treningu. In verjetno vas zanima, kako tudi sami opazijo, da smo jim pospešili metabolizem in pospešili kurjenje trdovratnih maščobnih oblog. Še nekaj ur po treningu se bolj potijo, imajo povišen utrip in jim je neobičajno vroče. To so pa glavni pokazatelji, da je poraba maščobe res povišana. Torej, če ne moreš čakati in bi rad že danes izvedel, kako s 3 do 4 20-minutnimi treningi tedensko izgubiš maščobo in oblikuješ svoje telo, potem odsurfaj na ta naslov in v meniju treningi poišči diabolične treninge. Lahko pa še malo počakaš in že v naslednjem videu boš izvedel več o učinkovitem treningu za hujšanje. Čau, čau.